Zunanjost gradu kaže bolj klavrno podobo. Polovica gradu je bila sicer pred približno desetletjem za silo obnovljena za potrebe restauratorske delavnice v pritličju in ostalega dela novomeške območne enote Zavoda za varstvo kulturne dediščine v zgornjem delu. Poleg omenjenega zavoda v gradu deluje še novomeška enota zgodovinskega arhiva Ljubljana, del restauratorske delavnice pa uporablja Dolenjski muzej. Torej, pogoji za delo sicer niso toliko slabi, grad je seveda vseeno koliko toliko dobro vzdrževan. Ravno lanskem letu smo izvedli tudi investicijsko vzdrževanje v smislu toplotne izolacije podstrešja, tako da smo nekoliko prihranili oziroma bomo prihranili pri ogrevanju. Zob časa je najbolj načel nekatere stropne konstrukcije in električno napeljavo. Sicer pa v spodnem delu najbolj opažamo problem vlage, v tistem delu seveda, ki ni bil saniran, tako da ta del seveda tudi ni v uporabi trenutno in pač čaka na obnovo. Mi nameravamo letos vlagati sredstva v dokumentacijo in potem v naslednji finančni perspektivi poiskati evropska sredstva za obnovo tega gradu. V obnovljenem gradu naj bi svoje mesto našla še novomeška enota Zavoda za varstvo narave, ponujal pa bo tudi javni program za obiskovalce, za katerega se zanima predvsem občina Novo mesto in pa del ne bi pa tudi bil v uporabi za kmetijsko šolo in sicer predvsem ta kletni del, kjer bi lahko služil za promocijo izdelkov, pa ne samo šole, ampak tudi malo širše. Lega in postavitev gradu z notranjim dvoriščem ter dvorano pa nudita tudi lep ambient za poročne obrede. Obnova gradu Grm, katere začetek je predviden za konec leta 2014, je ocenjena na 10 milijonov evrov.